Gospod Vrhunc, kaj je bil sploh vzrok, pobuda, odkot ideja, da se ustanovi recimo neka taka zveza, kot je? Pobuda je bil en reli v Mariboru leta 1990, ko smo Ljubljančani dosegli kar nekaj uspehov in takrat smo rekli, zakaj bi imel samo Maribor društvo, edini takrat v Sloveniji, pa še šentviški klub, ki je bil bolj samival, samoti deloval in smo rekli, dajmo še mi v Ljubljani narediti. No in to se je naredilo. Ampak pravi začetek je pa drugje, da se je nekaj iz Ljubljane in okolice ljudi združval že prej zaradi ljubiteljstva do avtomobilov. Uh-huh. Ne samo najprej sodobnih, potem smo pa mi najprej postali starodobniki in tako smo tiste sodobne avtomobile naše mladosti v bistvu prenesli v našo dejavnost kasnej. Tako da osnova za nastanek zveze je delovanje društva, je pa društvo nastal, je pa naš delovanje prej od vsazga poljubno kako. Nekdo je kaj se z avtomehaničnom stvarjo ljubiteljsko ukvarjal, drug se je ukvarjal s poznavanjem starodobnikov, trek to in ta zmes nekaterih ljudi, ki je vsak od nas nekaj pridesil, kajti do takrat ni bilo še nič, se je naredila ideja, smo jo spalali v življenje. Recimo statut zveze, podlaga za to je bil recimo statut društva izumiteljev. Čist nekaj drugega, ampak to je vsak prinesel iz svojega življenja. No, pa zdaj, če gledamo, kaj je res nekaj, kar ustreza vsem kriterijem starodobnika. Pa ne glede na to, naj gre za nek multikultivator iz leta 25, za lokomotivo. Dobro, za lokomotivo, v redu. Spominjam se, da sem delal enkrat neko oddajo z magistrom Tadejom Bratetom, ki je magistriral iz tehnične dediščine v Bridgewateru v Angliji. In je rekel, veš, vse te naše lokomotive v železniškem muzeju so lepe, niso pa starodobne. Ker te lokomotive, borsigi, ki so bili narejeni leta 10, 12, 14, so špricane s kompresorjem. Rekel, takrat pa kompresorjev ni bilo. Takrat so delali na penzel. Ja, ja. Pa volna te barve. Ja, in je rekel, da to zbija ceno, ne? Da to sicer zgleda lepo, ni pa seveda vse tisto. Ja, ja. Najbrž je pri avtomobilih pa pri motorjih enako. V načelu je popolnoma enako in v praksi je isto enako, samo malo slabš. Aha. Pri vseh. Tako tirnična vozila imajo svoje tehnične konvencije, ki opredeljujejo načela, kako se to dela. Mi imamo turinsko listino, ki je mednarodna organizacija FIVA izdala po dolgih letnih razpravah visokih strokovnjakov, konstrukterjev avtomobilskih, oblikovalcev in tako naprej, umetnostni zgodovini arheologov, da je bila še ta stroka zgodovinska zraven, vendar mi smo jo prevedli, izdal, od takrat ni ne duha, ne sluha, da bi jo kjerkoli na kakšnem našem seminarju, kjerkoli se ukvarjali. In če bi vprašali doktor Brateta še kaj drugega, ko je recimo ogledoval starodobne avtomobile, ne, najde pri vsakmu avtu tako na 2 metra deleč napake. In se, ja, in potem ljudje, da bi ogledajo, zakaj je tako. Izobraževanje pri nas je žal na nizki stopnji, ker imamo nekaj strokovnjakov, nekaj, vendar pa odborništvo naše, prav mi imamo zadost strokovnjakov, tu jih ne rabimo, ampak vidimo, da tudi se te naši ne izobražujejo. Uh-huh. Na poprečnem nivoju ali pa na ljubiteljskem posameznega ljubitelja starodobnih vozil se mi zdi, da je nivo po osamosvojitvi zelo hiter rastu. Temu je največjo zaslugo dajajo redni obiski tujih sejmov, ki jih mi že od leta 91 smo uvedli, kot deli klub in hodimo po srednjeevropskih in teh sejmih. In tukaj so se ljudje z očmi naučili, kaj in kako naj bi avto ali motor zgledal.
teoretične osnove, take ljubiteljsko-tehnične, pa žal ni, zato pride večkrat do nejasnosti, ko nekdo zagovarja, da je pravilno restauriran, pa ker nima teoretične osnove, v dobri želji naredi pomankljivost. Mogoče za dovolj, da ni pravi vijak. Ne? Gospod Demšar, prej v razgovoru je bila nakazana dilema, ne, kako navdušiti mlade, pravzaprav, da bi se tudi mladi nekoliko spoznali in se začeli ukvarjati s starodobništvom. Na tak ali pa drugačen način, bodi si skozi zbirateljstvo ali pa samo na teoretični osnovi. So te dodatne dejavnosti v okviru tega slovenskega združenja, Slovenske zveze starodobnikov, mogoče predavanja po osnovnih šolah, srednjih šolah, predstavitve na kakšnih mladinskih shodih, ne vem? Ja, vsekakor. No, lejte, sam imam to prakso, da sem kot sodni izvedenec, specialno za starodobna vozila, ne, sem bil predavanja v tehničnem muzeju, na srednji tehnični šoli v Mariboru, v Ljubljani, na Ledini, to poznate vsi, potem na parih takih krajih, jasno, te mlade je to zanimalo, ampak ne vem, koliko dolg, ne. Dokler jim tam govoriš o restauriranju, ne, ker sem tu član Društva restauratorjev Slovenije in tudi cela zveza je tam članica, jih to zanima. No, jaz sem jim tam govoril predvsem o pravilih, to, kar Miha govoril, ne, kakšna pravila poznamo, kakšen sistem, jasno, in ta predavanja, ki sem imel, so bila dostkrat koristna. Moram pa reči, da ko sem nastopil to službo, pravzaprav volontersko, predsednika za Mihom, ne, sem najprej, že avgusta leta 2001, sem uvedel seminarje za tehnične komisarje. In na tem prvem seminarju so bili strokovnjaki iz Mariborske univerze, potem so bili iz tehničnega muzeja, potem so bili tudi razni pisci iz zgodovine, to Miha ti dobro poznaš, ne. No in ko sem imel ta predavanja, na začetka sam, drugič pa s pomočjo kolegov, ne, je bilo tudi prisotni nekaj mladih. Ne. Daj, koliko se jih je to parel, bi težko rekel, ampak kljub temu, ne, mislim, da to malo šepa. Ne. To pa je v bistvu veliko funkcija klubov. Ne. To se dogaja, zdaj vidim, stalno ene in isti prihajajo na sestanke. Ne. Mladi občasno, mogoče dva, tri. Ne. Ti si bolj, ne, v tem not, koliko jih pride. Stari mački prihajajo redno, ne, mladih je pa malo, ne, ampak jaz mislim, tle je treba vztrajnost klubov pa nekim pokazati tudi, ne, ne samo vozila ali pa druge stvari, ampak tudi način shranjevanja, restauriranja pa tako naprej. Vsako restauriranje, nekakšen kol način že. Ampak kje se začne restauriranje, ne, zdaj, če, ko vas poslušam, nekoliko skušam analizirati, ne, kaj je tisto, kar je naslednji korak, da postaneš nekakšen restaurator. Zdi se mi, da je to tehnični pouk. Nekoč smo imeli v osnovnih šolah tehnični pouk in mnogi smo izkazali svoje ročne spretnosti tudi za početje drugih reči, ne samo za matematiko pa fiziko ali pa za geografijo, ampak smo tudi znali kaj narediti. Parni strojček enostaven, od citronke recimo kotliček, pa smo tisto zalotali, pa cevko, pa svečo, pa je šlo naprej po Tivolskem ribniku. Spominjam se pa, da sem bil neverjetno navdušen in ponosen nad samim seboj, ko sem restauriral prvi izdelek, to je bil pa kavni mlinček, lesen. In sicer sem ga spravil v funkcijo, da je spet mlel kavna zrna. Star sem bil pa 13 let takrat. Mislim, da je to tisto, kar seveda vodi prvi uspeh in da nekaj delaš s srcem in zato, da boš ponosen na tisto, kar delaš. To sigurno. To prvo je, mislim, prvo tega je veselje. Veselje do starodobništva. Zdaj, karkoli, ni treba tega avto zmeri, ne. To, ko se vi rekel, kavni mlinček, prav gotov, ne. Ker ljudje se tudi s tem ukvarjajo. Z avto, pa z motori, pa malo drugače, ne. Tle je to povezano tudi s stroški, ne. Zdaj, koliko imajo eni
ljudje ali pa mladina podpore doma, to je zelo važno, ne? Pa če imajo tudi finančna sredstva. Ja, seveda. Ker jaz sam sem, pa tudi Miha, sva velikrat pač svoje vozila restaurirala, restaurirane pa več vrst, ne? Se pravi, ali restauriraš, ali ga dopolnjuješ, ali delaš tiste komade, ki manjkajo, blatnik, recimo ga ne dobiš več, se pravi, moš enega človeka dobiti, da te naredi repliko, da se staviš, seveda s tem zgubi tisto originalnost. Ker vozila poznamo po, vsaj po štirih faktorjih, ne, imamo avtentična, to so vozila, ki grejo direktno iz fabrike v muzej. Potem imamo restaurirana, pa imamo potem tudi sestavljena, sestavljena, recimo vzamemo Volkswagena iz treh enega naredita ali pa iz džipa, ne, iz večjih džipov enega naredita. Potem pa, če omenim tiste stvari dijakov, ne, ki so zelo značilni za eno vrsto džipov, ne, F, Ford, ne, dajo pa navaden vijak iz tamle tovarne vijakov iz Viča, ne. Ja. Potem človek vidi, ampak to ni nič narobe, veste. Najlažje je kritizirati. Človek se je pa trudil, matril, pa tako naprej, jaz zmeri najdem pohvalne zadeve, jasno pa v pombo, ko še pa to v dobu pa zameni, ne. Ker potem on se ne bi mogel voziti, ne, lahko tudi 10 let, ne, ne. Če bi samo originalne dele gorde opisih pa ne dobi, ne. Ne. Tako je to. Se pravi, mlade pa treba pritegniti preko klubov s predavanji. Vsako leto imamo mi predavanja na Škofeljci, jih pride dost, ne. Imamo predavanja o restauriranju, predavanja o pravilih, pa tudi druge znamenitosti ali pa važne zadeve pri teh početjih. Hvala lepa obema.